Živjo! Pogosto slišimo, da se je podjetje lotilo segmentiranih newsletterov, ki gredo na manj naslovov, vendar je bil izplen na koncu še vedno večji, če so enak newsletter poslali vsem kontaktom. Tudi splošna akcijska ponudba, ki jo pošiljamo v newsletterjih, ima svoj namen. Če ne drugo, je prilagojena vsebinsko in zagotovo nagovori tudi kontakte, ki jih sicer ne bi uvrstili v segment. Zagotovo pa lahko naš newsletter izboljšamo s kombinacijo splošne in personalizirane vsebine. Ne samo segmentirane v 2 ali nekaj skupin, ampak vsebine, ki se določi za vsakega posameznika posebej. Če je bila oseba nedavno v naši trgovini, ji lahko ponudimo nazadnje ogledane izdelke ali pa ji izpostavimo personaliziran nabor priporočenih izdelkov, ki ga generira umetna inteligenca. Personaliziran nabor upošteva zadnje ogledane izdelke in zadnje nakupe stranke. Stranko primerja s podobnimi kupci in pripravi izbor izdelkov, ki bi jo bolj verjetno zanimali. Personalizirani seznami izdelkov imajo visoko stopnjo personalizacije in posledično relevantnosti. Zato dobijo tudi več klikov in nakupov. Obenem pa je z njimi manj dela kot z ročnim pripravljanjem seznamov izdelkov za nekaj segmentov kupcev. Vsaj slednjega bi moral biti vesel čisto vsak marketingar. Naslednjič se bomo še bolj poglobili v polje personalizacije in si pogledali, prek katerih kanalov je najbolj smiselno nagovarjati vaše kupce. Se vidimo!